Lep pozdrav, oddaja Merkava na vdih. Nataša, sem danes z vami in danes bomo šli nekako po poti vaših duš, oziroma spoznavali, kako gre človek lahko po poti svoje duše, kaj mu pri tem, kako pomagati, oziroma kako spoznati pot svoje duše, kako veste, ali ste na poti svoje duše, kako ali ne. Na koncu bom tudi predstavila par konkretnih vaj, par konkretnih stvari, kaj narediti, če ste nekako v dvomih, ali ste na pravi poti ali ne. Oziroma, kaj narediti, da greste po poti svoje duše zares dobro. Namreč vsak, ljudje se rodimo različno. Eni se rodijo v bistvu že rodijo taki, da točno vejo, kaj hočejo. Točno vejo, kaj hočejo v življenju, vejo, katero smer šolanja potem recimo jim tudi sede, vejo, kaj jim je v redu, kaj jim ni v redu. In se tudi ne pustijo premakniti iz tega, že kot otroci imajo zelo močno energijo in se ne pustijo nekako premakniti iz enega svojega občutka. In je tak, na prvi pogled tak zgleda, kot da bi imeli pot že začrtano. Drugi se rodijo na način, da v bistvu rabi pa bolj spoznavati svoje življenje, bolj spoznavati sebe, in se nekako bolj iščejo določeno smer. In imajo nekako tudi občutek manj svobode, občutek, da morajo služiti nekomu drugemu, da nekako nimajo besede pri tem, pri svojem življenju. Tako da ti v bistvu ena taka skupina ljudi je, ki potem seveda išče celo življenje, išče nekako, kje bi bil zadovoljen, kje bi mu bilo dobro, kje se res tisto njegovo mesto najde. To so lahko ljudje, ki tudi dosti služb zamenjajo. Zdaj, ne, eni so da tu potem iščejo, drugi so pa tisti, oziroma ta tretja skupinica, so pa ljudje, ki nekako niso zadovoljni, niso srečni, ampak nekako tavajo na mestu in ostajajo tam, kjer so. Se pritožujejo pa nad življenjem, nad celim svetom, nad vsem, kar je, ampak nič pa nima pa moči za res kaj narediti. Tako da tu so nekako ene štartne pozicije, vsak ima svojo, vsak ima drugačno. Ene določene stvari so razvidne iz astrološke karte, glede poti, glede spoznavanja poti duše. Druge stvari pa rabimo nekako skozi življenje odkrivati, preskušati, in potem nagruntati. Ne, se spomnimo je hčere, ki je rekla: "Mami, pa kako za božjo voljo, ali točno vejo, kaj hočejo?" Ne, ker je bila na prehodu iz osnovne šole v srednjo šolo: "Eni točno vejo, kaj hočejo, jaz nimam pojma, kaj bi rada." Seveda ne. A veste, eni pri 14 letih, ne glede na to, koliko čuti otrok svojo dušo, koliko je povezan z njo, ampak je kup enih dejavnikov, ki vplivajo na to, ali že prepozna prave impulze duše, ali je na poti, da išče. In seveda kako spoznate, ko se človek vpraša, v bistvu, kako spoznati pot svoje duše, rabi nekje vedeti tudi, kaj je pa tisto, kar ga ovira ali pa umika od tega. Kaj se v bistvu dejansko dogaja, ne? Ker tudi duša, veste, ne, ko pridemo kot duša pride na svet, se rodi v eno telo, se živi v določeni družini in je v sklopu, živi nekako zaščitena ali pa obdana, bi rekla, z vsemi družinskimi energijami, z družinsko dušo, zares, z svetlobo, s podporo, z vsem, kar družinska duša ima zraven. Tako da, se veste pa, to pomeni, da kako to praktično izgleda. Ja, seveda, da se rodiš in da prevzameš tisto, kar so vrednote družine, tvoje družine, kaj je pomembno, kaj se dela, kaj se ne dela, kaj je prav, kaj ni prav. V enih družinah so ene kvalitete bolj močne, ene družine so, ne vem, pač dajo več na delo, druge družine dajo več pozornosti športu, športanju, umetnosti, bilo čemu, različni smo, ne. Tako da duša oziroma otrok, ki se rodi v določeno družino, se navzame vseh teh energij, vsega tega, kar ga definira kot člana tiste družine. In v obdobju, tam od obdobju okrog pubertete, od 12. 13. različno,
leta dalje, se v otroku pristaja še določen, bi rekla, nov del energije, se pravi nekaj, kar v puberteti pride zraven. Takrat se najstniki fej spremenijo, takrat postanejo drugačni, lahko kot so bili prej različni, ni tu receptov, veste, ampak takrat seveda postanejo drugačni in začnejo bolj spoznavati svojo dušo, kajti v tem času ta astral, ki pride zraven, v času pubertete prinese več, lahko več lastnosti, kvalitet duše, hkrati prinese pa zraven več tudi karmičnih bremen. Zdaj smo pri tisti drugi točki, se pravi eno, zaradi česar kot odrasel človek težko začutite sebe, svojo dušo, je ves ta družinski voj, ki ga imate okrog sebe. Vse tisto, kar ste prevzeli od svoje družine, navade, prepričanja, čustvovanja in lahko tudi družinsko karmično breme. Drugo je pa to, kar sem zdaj omenila, ta astral, ki pride v času pubertete, se pridruži ta nekakena taka nova energija. Ta prinese pa osebna karmična bremena, se pravi tisto, kar je otrokova duša ali pač vaša duša, kakorkoli zdaj gledamo, prevzela v času, prinesla sabo kot izkušnjo, kot izzive za to konkretno življenje. To so zdaj ne take, kaj bi rekla, ovoji, megle, lahko tudi ovire na poti do spoznavanja sebe, seveda na nek način jih vidimo najprej kot ovire, ker običajno niso preproste. Otrok se mora potem vršiti v iskanje, ali se učiti enih stvari, biti aktivn v drugi smeri, delati nekaj, menjevati službe, eni se potem seveda poročijo, pa ločijo, pa imajo nove zveze. Eni se morajo odseliti od staršev, se prepirajo, drugi, pač seveda zgodbe so različne, ampak veste, vse to so zgodbe vseh teh prepletov, energiji družine, energiji karmičnih energij, ki jih ima duša in vse to so na nek način kaži poti do vaše duše, kaži poti do tistega bistva prvesno znotr, ki pa je treba te kaži pote prepoznati in jih na neki točki odložiti. Ne glede na to, na težave trenutnega časa, ki so njih malo, vem, da niso enostavno vedno, ampak ne glede na vso to dogajanje, smo pa v času enih takih močnih izzivov in pa dost odprtih, izjemno odprtih energij, ko je spuščanje vseh teh preteklih bremen postalo dost bolj enostavno, kakor si predstavljamo. Oziroma, kakor poznamo pač vsi tisti, ki se že leta ali pa desetletja ukvarjamo z duhovnostjo ali pa z nekim iskanjem, z iskanjem sebe. V zadnjem času je to postalo dosti bolj enostavno. Se pravi, nekaj prepoznaš in se stvari raztopijo in grejo stran. Tako da spoznati pot svoje duše je sedaj dejansko lažje, čeprav pod vplivom preteklih izkušenj vam je lahko to težko. Če imate občutek, da vas karmične stvari nekako lovijo in da ne morete priti do bistva sebe, da ste izpostavljeni, ne vem, recimo strahu do sebe zares, ali pa strahu do spolnosti, ali pa strahu do ne vem česa, lahko so to čisto karmične stvari, tako da priporočam v tem primeru regresivno terapijo, pri nas je to Alja, ki vam to zelo dobro naredi, karmično regresivno pedeterapijo in s pomočjo te se očisti vaša pot duše, sprosti se svetloba v tistih delih, kjer ste bili karmično nekako nizanki in se dejansko naredi ogromna sprememba skozi to. Zdaj, da ne bom samih slabih, težkih stvari govorila, seveda ena pot spoznavanja duše je to, da spoznaš, kaj je treba, da vzameš neko lekcijo, da se sprostiš in spustiš. Druga pot spoznavanja duše je pa veliko lepša, veliko boljša. To je tisto, ko začneš, ko skozi lepoto življenja na zemlji, skozi lepe stvari v bistvu na zemlji, začneš iskati, kaj ti je fajn, kaj ti je lepo, kaj te motivira, kaj te navduši za življenje, kaj te navduši
za to, da si se pripravljen v 5 zjutraj vstati pa iti, brez da bi razmišljal veliko. Kaj te veseli, kaj te radosti, kje se ti srce odpre, kje se srce ožge? Zakaj rečemo srce? Zato, ker srce je tista prva točka, prva celica, kamor se duša prizemlji, ko pride na zemljo. In zato je tam skozi srce pot do duše neizbežna. Vem pa, da iz izkušenj pri terapijah, kjerkoli, tudi mojih osebnih, no, seveda, pa vem, da včasih do srca ni tako enostavno priti, ni enostavno spustiti stare, bom rekla, ograje, staro zabetoniranost, ker si moraš ščititi srce, ker si bil prizadet in so te prizadeli in pol te bojo spet zapustili in bla, bla. Se pravi, nekje okrog srca nosimo spomin na rane, na prizadetost, na zapuščenost, na vse to, ampak ko gre človek še globlje, ko si dovoli vse te stvari, vse te občutke, začutiti, čustva začutiti, občutiti, iti v globino, takrat se potem pa tam iz globine nekje pojavi pa drugi del, tisto bistvo, tisto jedro človeka, stik z dušo. Tako da je srce eno zelo močno. Seveda, kdaj se nam srce najbolj aktivira, ne, to sami sebe najbolj poznate, kdaj se vaše srce aktivira. Ampak zdaj bom rekla v plus, ne samo v minus. Ali vidite, ne vem, meni se seveda, včasih se mi je srce aktiviralo na vse kvalitete mojega južnega vozla, se pravi na dojenčke, to je bila moja ljubezen blazna, na dojenčke, na mejihne otroke, no, so se mi še zdaj tudi, ampak imam pač manj stika trenutno z njimi, tako da trenutno mi srce odpira narava, jutranje sonce, trenutno mi srce odpirajo rože, v glavnem take stvari bolj. No. Žal mi srce odpirajo v teh dneh tudi, oziroma v teh tednih, tudi žalost ob ljudeh, ki se cepijo, zato ker čutim, kako jih na neki točki odreže od svoje duše in sem v bistvu za vsakega posebej žalostna, za vsako dušo posebej žalostna, ampak veste, na nek način je to tudi žalost tista. Tudi, če vam umre nekdo bližnji, če izgubite žival svojega ljubljenčka, vsa ta žalost vas pelje navznoter v globino in se tam potem začnejo dogajati spremembe. Od tam dalje začnete spoznavati globlji stik svoje duša. Stik z dušo večinoma ni to tisto, klik se bomo odprli, ne vem, srce, odpremo konzervo, zdaj to seveda ne gre na tak način, ne, ampak ena pot do spoznavanja svoje duše je, da začnete okrog sebe opazovati, kaj vas torej odpre, kaj vam odpre srce, kaj vam je fajn. Katera glasba vam je všeč, katera glasba vam potegne, katere barve bi imela. Veste, ko že začnete razmišljati o takih stvarih, kaj bi bilo po meni res všeč. In potem se kar en tak občutek na telesu fizično pojavi ob določenih barvah, v določenih prostorih, ob nekaterih ljudeh. Eni ljudje vam dušo zelo aktivirajo, drugi vam je ne. Drugi vas razburijo, utrudijo, razjezijo, brez da kaj naredijo, lahko je to avtomatsko. Tako da, če imate take izkušnje, pa je zelo dobro pogledati sinestrijo v astroloških kartah, to verjetno že poznate, se pravi, pri nas zelo aktivno se s tem ukvarja astrologinja Kara, tako da jo lahko pokličete, seveda nič 97785 smo vam na voljo, ampak v teh sinestrijah, veste, se vidi, kaj se med določenimi ljudmi dogaja in eni vam enostavno sprožijo dobre občutke, ob drugih pa ostanete težki, prazni, razočarani, kakorkoli. Tako da izbirati prave ljudi, pravo družbo je tudi zelo pomembno. Pravočasno reči ne tistim, ki ob katerih ste na konci izčrpani. Torej, kvalitete duše, podspoznavanje duše gre skozi kvalitete ljubezni, skozi kvalitete resnice, iskrenosti do sebe, skozi čustva, tudi čustva so vam, tudi bolečina in čustva so vam kaži pot,
kako prepoznati, kako priti do globine, do tistega pravega bistva. Kvaliteta duše je tudi integriteta, se pravi, ko rečete ja, tudi mislite ja. Vaše celo bitje misli ja. Ko rečete ne in vaše celo bitje misli ne. Kako to veste, kako to prepoznate? Mislim, da imate kot mame ali pa očete, recimo kot starši, največ izkušenj s tem, ker po otroku rečete kar tak malo neki ne, vas bo otrok ignoriral, ne. Ko pa iz celega bitja rečete ne, takrat mu je pa jasno, ok, zelene. In to je ta, veste, integriteta, da rečete, zato ker ste res prepričani, verjamete v to, kar ste rekli, in to je, takrat deluje ta duša zelo aktivno skozi vas. Tako da, se pravi, kako spoznavati konkretno pot svoje duše, kako slediti svojemu veselju, oziroma kje je vaše veselje, kaj vas veseli, kaj vas motivira za življenje, kaj vas zjutraj, ko se zbudite, kaj je tist, kar ko si rečete, ko mi čakam, da ostanem, ko mi čakam, da grem tole narediti, ko mi čakam, da bom tole, ali pa mogoče niti ne, ko mi čakam, ampak sem tisto, greste in se ne sprašujete, ali bi, ali ne bi, ali spet tole, spet un, a veste, tudi, ne, so to kompliciranje. Potem še ena pot je, ki je pot do srca, je hvaležnost, je čutenje hvaležnosti za vse, kar se vam dogaja, za vse, kar že imate okrog sebe. Jaz vem, da včasih se človek znajde v stanju, ali ko ima poln kufer vsega, če ste celo življenje nekako zanemarjali svoje želje, pa dajali vse drugim. Vse, kar ste naredili zaradi drugih. Ženske so pogosto, recimo, smo pogosto padle v to zanko nekakene take upletenosti. Potem nekako v enem obdobju zgubiš veselje, zgubiš voljo, zgubiš motivacijo, kaj bi še sploh delal. In takrat, veste, pogosto nastopi, pride ali rak, ali bolezni. Skratka, nekaj se začne dogajati, kar vas potem kjer vam, kot bi vam duša rekla, dala znak, ok, čak me, lej, tole moraš pogledati, zakaj se ti to zgodi, ne? Tako da vsi, ki imate recimo raka, je to definitivno bolezen, kjer rabite trigger, kjer rabite nekaj, kar vas motivira spet za življenje na novo. Kaj še imamo? Pomembnega. Hvaležnost smo rekli, iskrena hvaležnost. Prej sem omenila tudi to, kaj vas omakne od čutenja duše. Od čutenja duše vas definitivno omakne čas, stres, hitrost. Se pravi, ko pride življenje tako, da nimate časa niti na sebe pomisliti, kaj si želite, kaj bi hoteli. Ko rabite od jutra do večera sem narediti nekaj, pa ste pol trujeni, padete spet. Ne, zdaj, če vas to zadovolji, je ok. Ampak, kadar pa si želite spremembo, pa opazite, da že 3 mesece govorite, da bi hoteli iti knjigo prebrati, pa nimate časa iti prebrati, pa je to res ena pomembna knjiga za vas, potem je že pa čas, v bistvu, za en tak alarm, zato, da greste, da naredite nekaj, da pogledate, kaj se dogaja zares, kaj, a so sistemi tisti, ali je res služba najpomembnejša. Veste, veliko ljudi je, ki ustraja v službah do 6-7 zvečer, pa kar pozabi vmes na to, da drugo življenje pa teče mimo. Mogoče marsikateri moški ali ženska ali pa kdorkoli v bistvu se na ta način izogiba družinskemu življenju, lahko se izogiba tudi sebi, lahko se izogiba partnerski zvezi, čemorkoli, seveda običajno sebi, ne, pa soočenju z določenim delom v sebi, ki boli, ki je treba, ne vem, dati mesto in resnici in nečemu. No, ampak to bežanje od tega seveda spet pomeni odmik od svoje duše. Tako da, jaz sem rekla, ja, če 3 mesece ne prejete do branja knjige, pa definitivno, pogledajte, kaj je tisto, kar nas muči, da si ne vzamete čas. Da si ne vzamete čas fizično za svoje telo, tudi gibanje je tisto, ki, redno gibanje je tisto, ki pomaga ohranjati
tudi dušno kondicijo zase. Zdaj, to ni recepta, veste, nismo vsi taki, da bi bilo samo gibanje ali pa športanje na prve mesto, ampak določene vaje, recimo določene stvari, ali je joga, ali je tanči, ali nekaj, kar vas, kar vam zbudi nekaj, kar vas o nekaj prepele, to pa, ne, to pa je v bistvu. Tako da tu recepta ni, je pa več poti in malo je treba hoditi med, sprobati eno stvar, sprobati drugo stvar, ampak seveda ne, to tak sprobati dvakrat, trikrat, preč, ni za mene, ne. Da ne rečeš lahko zgolj iz lenobe tega, ampak res, da sprobaš, pa da vidiš, ok, ne, tole mi ne leži, tole mi je ne vem, ne gre. Se pravi, človek mora sprobati. Eno točko bi pa še omenila, ki pa je zelo pomembna pri stiku z dušo. To je pa pinealna žleza. Pinealna žleza, mislim, da zdaj tisti, ki nas spremljate, redno že vsi poznate, zakaj se gre, ampak pinealna žleza je točka, ki je točno na sredini glave, zdaj, če gledamo to presečišče nekje točno v sredini glave. In dokler je ta točka energijsko čista, da ni kakih težav okrog tega, to je točka v bližini, nekak je pod kontrolo ažna čakre. Se pravi, ta točka je pomeni, da gre lahko energija duše jasno skozi vas. Če je ta točka poškodovana ali trda ali kakorkoli neprehodna, takrat je otežena pot svetlobe, pot jasne svetlobe, duša skozi vas. Zato, kako poskrbite, zato verjam, da je dost na svetu vse posod po internetu, ampak naj vam sem to omenim, flor, ki je v zobnih pastah, je definitivno škodljiv za to žlezo, ponekod ga dajo celo v vodo, no, v Sloveniji, koliko vem še ne, in pa problematično je lahko tudi to testiranje v nos. To globoko nos, tako da nekateri seveda znajo to dobro testirati, tisti pa, ki zelo globok to porine, pa lahko tudi rani ta predel, tako da tukaj bodite vi previdni in vi zavestni, kaj se vam dogaja oziroma kaj dovolite svojemu telesu narediti. Element selen, tudi ta je tisti, ki pripomore k temu, da pinealna žleza ostane čista, jasna, da se ne zapade v kristalizirane energije, v kristalčke. Mogoče bi sem to še omenila, če imate, če pa ste testirani na ta način, pa da vas potem to že vse peče, ali da imate težave, pa fajn si s fiziološko raztopino dober sprat nos, da ta predel ostane čim bolj čist. Se pravi, duša vam bo spregovorila skozi glasbo, skozi naravo, skozi gibanje, skozi lepoto življenja, če ostanete sproščeni. Fajn je, da ste pa sproščeni, da zaznavate svoje fizično telo, zato je mogoče to gibanje ali pa kakje jogijske vaje ali kakje takega zelo koristno, ker bolj ko je fizično telo sproščeno, zdaj bom samo omenila na par točk, kjer je dobro biti bolj pozorn. Da veste, kje napetosti nastajajo, čeprav verjamem, da jih itak poznate. To je vrat, ta zadnji del vratu, to si je dobro večkrat pomasirati. Potem so tudi tale ramena, točka pod ključnico, tukaj se tudi poznajo napetosti. Tudi tale mišica, ki drži, tudi ta mišica, če da tako ven potegnete. Skratka, to so te točke, kjer je stik z dušo lahko večji. Poznamo pa eno vajo, vam čist nakratko jo predstavim, če še nismo. To je pa vaja za stik z dušo, ko položite srednja dva prsta na spodnji del, mislim, na srednja dva prsta preko oči, pa tile kazalci padajo tu zgori, mezinci padajo tu spodaj, z palcem pa zaprete mečico. Ušesno mečico in potem, ko ste v tem poziciji, narahlo mavrate in pustite, da se ta zvok izpoje in 2 do 5 minut te vaje na dan vam okrepi energijski stik z dušo, tako da se energijsko poti navznoter prečistijo in sprostijo, tako da to je ena taka bližnica do energije duše.
Se pravi, dovolite duši, da diha skozi vas, da vam pokaže skozi čustva, skozi lepoto, skozi tisto, kar vam je všeč, skozi tisto, kar radi počnete, skozi tisto, brez česa v življenju, brez česa si življenja trenutno ne predstavljate. Včasih človek pa tudi ni vedno na pravi poti, ampak to prepoznaš. Prepoznaš, pokaže ti telo, pokaže ti slabo počutje, niti več v redu. Tega, če že leto ali dve tiščite nekje tudi v službi v eni smeri, pa se nikamor ne premakne. Zdaj tako, predlagam seveda, da nas pokličete in da si poiščete pomoč. Mi smo tu za vas dovolj konkretno usposobljene, zato da vam na različne pristope pomagamo pogledati, a je to res vaša pot ali ne. Ker včasih se pa nabere tudi enih slabih občutkov zaradi slabih odnosov, zaradi nesporazumov, zaradi pričakovanj in vas to ovira v tem, da bi prepoznali, da v bistvu ste na pravem mestu, samo nekaj iz preteklosti se vlečete za sabo, pa se potem stvari ne premaknejo. Tako da pokličite nas 097785, da vam prečistimo energije, prečistimo lahko čustveno telo, se pravi, da se te stare čustva zamere, take stvari odmaknejo. Prečistimo, sprostimo mentalno telo, to so lahko kaki stari vzorci prepričanj, razmišljanj in vsega tega. Sprosti, ob tem se običajno avtomatsko sprosti tudi eterično telo, se pravi, vaša življenjska sila, da se nehate, da niste več pa tako utrujeni in da dobite moč se odločati, razmišljati, pa jasno videti stvari. Če niste prepričani, jaz ste na poti svoje duše, je dobro pogledati tudi astrološko karto, to vam lahko pogleda pri nas v bistvu vsaka naša svetovalka, kajti imamo vse tudi astrološko izobrazbo, da vam preverimo, kje so severni, južni vozel, kje so te poti pri vas, oziroma kaj je tisto trenutno, kje pa vaša duša rabi sijati, pa mogoče, ali je mogoče zatrto, ali strani staršev so prilepljene druge energije gor, karkoli, tako da to se da vse narediti in vse urediti. Teda, če ne čutite veselja, radosti, če nimate zagona, če ste obtrujeni kar naprej, če se vam dogajajo razno razne take stvari, ki si jih ne znate razložiti, nič 97785 smo tukaj za vas. Seveda pa lahko danes pošljete, oziroma ja, pač ne samo danes, ampak pošljete SMS na številko 3900, dopišete zraven z veliko začetnico Astro in pa zraven z malo potem duša in vaše ime. Naj bo vaše ime nujno zraven, prosim. Veste, ko delamo terapijo, pa če ne vemo točno na koga leti, je potrebno dosti več dela, da se naredi potem dobra in prava terapija. Imamo še kaj, kar je pomembno. Kako spoznati pot svoje duše? Kako vedeti, da ste na pravi poti ali ne? Kako si slediti? Ena pot je tudi ta, da opazujete ljudi okrog sebe. Veste, da smo ljudje različni in enim ljudem zihar jih imate, ki je okrog sebe, ali pa ste točno vi mogoče takšni. Enim kar uspe, enim kar rata. Vse se jim zloži. Ko rabijo pomoč, pridejo prave stvari v pravem trenutku in opazujte ljudi okrog sebe, opazujte, kako jim to rata, zakaj jim to rata, kako so. In vsako jutro, ko se zbudite, se lahko tudi sami poravnajte ali pa še predno odprete oči, samo rečete svoje duši, duša, kaj imaš dan za mene, kaj bi rada dan skozi mene naredila v tem svetu, kaj bi lahko tudi si rečete, duša, danes predam z vso svojo energijo, z vso svojo voljo, z vso svojo močjo se predam tvoji svetlobi. Na ta način se energije potem začnejo premikati in ko to navado vzdržujete vsaj 28 dni, so spremembe že konkretne. Tako da želim vam, da se svoji duši ne bojite, ker to so najlepše energije volje, zadovoljstva, moči, ljubezni, kreativnosti, spomina, svetlobe, ne vem, kaj naj še rečem. Skratka, uživajte ob svojih dušah,
Čutite, s kako toploto vas lahko zalijejo vsakič, ko pomislite na njo, govorite, pogovarjajte se s svojo dušo. Če pa rabite pri tem pomoč, smo vam na voljo. 097785 vsak dan od 9 do 24 ure in pa na SMS-ih preko kratke SMS pomoči na številki 3900, tja pošljete SMS in dopišete Astro z veliko začetnico, duša in pa vaše ime. Imejte se lepo, želim vam lep vikend, dobro poletje in pa seveda veliko lepih novih dušnih poti. Nasvidenje.